smo recimo pač nazajem. To se pravi, imamo pač kovance in hočemo jih zdaj obrati, ker se da veliko, tako da nikoli ne poberemo dveh, recimo pa sosednjih. Ne? No in to se pravi, tukaj je, ko smo rekli, odgovor 9, tukaj je maksimalno 5, ne? Tukaj je odgovor 14, ne? To se pravi, tukaj tako jo recimo vidimo. Ne? Prva ideja je, vzamemo se sode, pa primerjamo z vsoto se flipi. Ne? Ampak že v tem primeru vidimo, da to ni dobra strategija, ne? Ker je boljši, vzamemo prvega pa zadnjega. Ne? Kot recimo štaka. Ne? No, ali pa recimo, če jih imamo malo recimo, pa če je tukaj pa zdaj že treba malo pomisliti. Ne? Pa tukaj največ lahko dobimo. Hmm. 11? A lahko več? Bo 11, ker največ, ne? To se pravi 4, 5 in pa 2. Ne? No, zdaj, v splošnem, ne? Če bi dober to, ne? Pa pogledamo ta recimo pač primer, kaj bi pravzaprav lahko naredili? Ne? Tole je očitno kakšen civilizacijski problem, a je. Ne? No, zdaj, pri optimizacijskih problemih vedno recimo govorimo o to zapravi, govorimo o dopustnih rešitvah, ne, in med dopustnimi rešitvami iščemo optimalno. Ne? No, kakšno, to se pravi, zdaj pa dajmo recimo definirati, kaj bi pravzaprav sploh bila dopustna rešitev. Oziroma, najprej se zmenimo, da bo lažje, kako bi pravzaprav sploh napisali rešitev za tole. Kako bi zapisali rešitev za tole? Oziroma, kako bi lahko opisali rešitev? Ja, to se pravi, stvar od tema, ne, to se pravi, naš, našo recimo rešitev, bomo napisali kot, to se pravi, našem primeru, ko imamo 6, ne, neko zaporedje, nič ali pa je nic, ker je enka, kot je Luka rekel, ne, pomeni, da tisto vrednost vzamemo, ne, in nula, da je ne vzamemo. Ne. No, zdaj, katere so pa dopustne rešitve? Katere je pa dopustne, recimo pač opis? To se pravi ta, kjer dve enke nista sosedi. Ne? No in, na ta recimo pač način, ne, kaj bi lahko, mislim, kako bi lahko se lotili tele naloge na prvo žogo? Enostavno generiramo vse nabore, kako pa je tih naborov? Prosim? Ja, to se pravi, stvari tem imamo dva možnosti. Ne? To so vsak element je lahko nič ali pa ena. Ne? Ne, vseh je dva na n. Ne? Ok? Vseh je dva na n in to se pravi, med vsemi dva na n možnostmi naredimo, ne? To se pravi, maksimalna vsota je na začetku recimo pač nič, ne? In zdaj med vsemi možnosti, če rešitev dopustna, ne? Vzemi maks od vrednost rešitve in pa maks od, ne? Se pravi, maksimalna rešitev do sedaj je maksimum od vrednosti te rešitve, primerno z maksimalno rešitev. Okay. No. Če sklep recimo algoritem, samo čim težava? Je dolgo trajala, ne? Njegova, mislim, to se pravi, njegova zadeva je njegova časovna zahtevnost je O2 na nalo. In zato moramo prijeti boljšo, recimo, pač idejo. Ne? No in recimo, vzamemo se velike, ako se sode, pa to se pravi, pa primerjamo tisto, kaj je večja. Že prej smo videli kontraprimer. Ne?
1, 2, 3, 10 je optimum je. A ne, pardon. 2, 1, 3, 10, ne? Optimum je, če vzamemo prvo pa zadnjo, ne? Ne pa če vzamemo lik ali pa recimo pa sol. Ne? No, ali pa recimo pa škola. Ne? Vzamemo največjega, potem vzamemo naslednjega največjega, ki ga lahko. Ne? To zapravo, ki ne, s katerim ne delamo. Ne? Ampak tudi tukaj bi zelo, zelo hitro lahko prišli do kontra primere. Primere, ne? No, in če imamo, mislim, in jasno, ne, da če recimo, če imamo nekaj več elementov, ne, je treba se spomniti kakšno boljšo strategijo. Ne. No, konkretno tukaj, ne, tisto, kar smo recimo iskali, ne, je optimalna vsota tukaj 58, ne, dobimo jo pa s temi rdečimi, številkami. Ne. No. Tukaj imamo recimo pač 95, ne? In dejansko vidimo, da nimate recimo kakšnega zelo, zelo otepljivega, recimo pač vzorca, kako bi elemente lahko tukaj recimo pač imali. Ne? No, in zdaj pa moramo prijeti do ustrezne recimo pač ideje. Ne? No, dajmo zadevo se lotiti nekako takole. Definiramo funkcijo, to se pravi, definiramo funkcijo največja vsota za indeksom e, ki nam pove največjo možno vsoto, ki lahko dobimo za prvimi kovanci. Ok? In dejansko, kaj bomo iskali, da je največjo vsoto, ki lahko dobimo za vsemi na kovanci. Ne? No, zdaj pa pravzaprav pogledajmo, ne? Kako bi lahko do te funkcije prišli. Ne? Ok. Dajmo pravzaprav pogledati. Največja vsota, če nimamo kovancev, je seveda nič. Ne? To je začetno, recimo pa škoga. No, če imamo svoj en kovanec, se ve, da je največja vsota ta recimo pač kovanec. Če imamo dva kovanca, kaj pa je? Ja, največji med njima, ne? To se pravi maksimum od tega. Ne? No, kaj pa če imamo tri? Je dejansko od srednjo ali pa krajne dva. Ne? Nima smisla, da samo po enega, recimo pa če, nima smisla, da samo od ta prvega ali pa samo od ta zadnjega, ker prvi pa ta zadnji ta zagotovo več. Mislim, predpostavka je seveda, da so vsa števila pozitivna. No, to se pravi. Ali je tole, ali je recimo pač to. Kaj pa pri štirih? Tukaj imamo pač malo več recimo pač možnosti. Ne? To se pravi, kaj imamo lahko? Prvi pa tretji, ali pa drugi pa četrti, ali pa prvi pa četrti. Ne? Tri možnosti dejansko imamo, ki so aktualni. Ne? Okay, ja, še prvi in četrti. Pri petih? Ja, pri petih bo pa že imajo malo, recimo pa čveče. Ne? To se pravi, če imate pet, ne? Ena, dva, tri, štiri, pet, lahko takole. To je ena možnost. Ne? To druga, recimo pač možnost je 2 pa 4, še kakšna? 1 pa 4, res je, pa ne, prosim? Ja, pa 2 pa 5. A še kakšna smiselna kombinacija? Ne, zaradi tega, kakor hitro boste, mislim, če jo recimo za, ne vem, ena pa pet, ne, se vam seveda splača za vzeti še tri, ne, tako in tako naprej, ne, to se pravi, tukaj jih imate pa že malo več, ne, tukaj imate štiri, te je recimo pač možno. Kaj pa splošno? Kako bi pa zadevo naredili v recimo pač splošno? Ja, gledajte,
Tako bi lahko recimo pač rekla. Okay. Delamo po vrsti. To se pravi, zdaj gledamo iti kovanec. Ja. No in kaj se bo z tem itim kovancem lahko zgodilo? Pri tej, recimo, ko računamo, to se pravi, naj vsota od i. Kaj se lahko zgodi z itim kovancem? Ja, lahko ga vzamemo ali pa ne. Ne? No, torej, recimo, dajmo pogledati, ne? Možnost imamo, lahko ga vzamemo ali pa ne. Ne? Recimo, da ga vzamemo. Kaj pa zdaj to pomeni? Koliko bomo dobili? Vredno njegovo vrednost, ne? To je vrednost od tega kovanca. Ampak zdaj, zaradi tega, ker smo ga vzeli, ne, pa kaj vemo? Da imam prvega, ne smete vzeti. Ne? Etko. Kaj pa imam drugega? A ga vzamemo ali ne? Ne vemo. Ne? Ampak, če pravzaprav premislite, to se pravi, zdaj, itega ste vzeli, tega ne smete, ampak, kaj morate pa za temi imam dvema kovancama, kaj morate pa narediti z njimi? Ja, dejansko morate z njimi nabrati, to se pravi, če želite, da je ta kombinacija, kjer ite ga vzamete, optimalna, kaj mora vedeti, da je tole, da morate tole rešiti kako optimalno. Ne? To se pravi, ne? Če ite ga vzamemo, koliko bomo lahko največ dobili? V i plus, to se pravi na i v, od imam dva. Eto. Kaj pa, če ga ne vzamemo? Zdaj ga pa nismo vzeli. Ja, zdaj morate pa od stilimi, mislim, to smo zdaj imate pa za prejšnjih ima nekako kovancov, nimate nobene omitve in če želite, da je tista recimo pač kombinacija, kjer i tega ne vzamemo optimalna, boste morali optimum narediti na ima ena kovanca. Ne? To se pravi, zdaj to pogledamo. Ne? Dobimo te dve možnosti in imamo lepo definirano to maksimalno, recimo pa še so. In kaj bomo naredili? Ja, imamo vse recimo še njeno, vemo največjo vsota od nič je nič, največjo vsota od ena je vrednost tega kovanca, potem pa potem imamo tukaj rekurzivni zapis. V čem bo pa težava? Ja, če to zadevo direktno napišemo v obliki rekurzivnega programa, koliko bo njegova časovna zahtevnost? Je dva nuna, ker dejansko s tem pravzaprav naredim, pregledam praktično vse recimo pač možnosti. Ja? Samo s tem, da neče vse, ker s tem izločimo tiste, ki niso recimo pač vredno, ampak še zmeri jih imamo eksponentno, recimo pač novo. Ne? No in recimo ne, to zadevo na ta način sprogramiramo. Ne? Preizkusimo, dejansko dobimo ta te recimo rešitve, ampak problem je v tem, če gremo meriti malo recimo pa čase, zadeva eksplodira. To se pravi, gre, mislim, ta pristop gre samo, če je zadeva recimo pač majhna. No, ampak, če pravzaprav, pa zdaj, narišemo ustrezno recimo drevo, ne? To se pravi, mi, kaj pravzaprav počnemo, ne? Najprej rešujemo problem za n. Ne? No, in ta recimo problem dejansko rešuje problem, to se pravi, tukaj ne, za kovance od ena pa do n. In če hočemo to rešiti, moramo rešiti od ena pa do n-2,
pa od ena pa do namar ena. Znači, tukaj, mislim, ko bomo tole računali, bomo pa kaj morali rešiti? Ja, ena n manj 4, pa ena n manj 3. Ko rešujemo tole, mora rešiti od ena do n manj 3, pa ena n manj 2. In zdaj spet tukaj. Pa ena n manj 6, ena n manj 5. Tukaj ena n manj 5, ena n manj 4. Ena n manj 5, ena n manj 4. Ena n manj 4, ena n manj 3. In kaj opazimo? To se pravi, recimo, če pogledamo 1 na manj 3, ga imamo tukaj, ga imamo tukaj, ga imamo tukaj. Ne? To se pravi, enostavno ga računamo prevečkrat, ne, ker je rekurzija neumna. No, mi pa znamo rekurzijo že, recimo, pa spometovati. To se pravi, kaj bomo naredili? Uporabljamo memorizacijo, ne? To se pravi, kako hitro določeno vrednost ne računamo, jo damo v slovar, tako da ko pri sprehodu rekurzije preko tega našega drevesa spet pridemo do tega recimo računišča, ga dejansko ne gremo računati, ampak samo naredimo luka v tisto recimo štrpelo. Ne? Ok. Delo recimo pač klifco in dejansko potem uporabimo recimo pač memorizacijo. Ne? Kodo boste napisali na van. Se ni kekle. Se smo osnovno schemo, ali jo moramo napisati. Ne, po redu. No, pa gremo zdaj. No, ampak zdaj, stvari recimo pač o tem, ne? Z memorizacijo gre, pa dejansko zadeva je povsem sorazmerno zelo, zelo recimo pač hitra. Ampak po drugi strani, če pa mečkaj recimo pač pomislimo, se pa dejansko lahko recimo pač pokaže, da je malo premišljiva, kako bi to zadevo naredil, pa v načeloma recimo lahko ugotovimo, da rekurzije morda sploh ne rabimo. Recimo, da imamo 7 kovancev. Pa to se pravi, in zdaj recimo pač hočemo recimo zračunati naj od 7 recimo pač kovancev. Zdaj, ta naj od 7 bo kaj zahtevala? Kaj potrebuje? Potrebuje naj 6, pa naj 5. A je to? Aha. V splošnem naj od i, kaj potrebuje? Naj od i manj 2, pa naj od i manj 1. Torej, če recimo pa zdele pogledamo, mi vemo, koliko je naj od nič, pa vemo, koliko je naj od 1. Pa recimo, no, da smo si zapomnili še naj od 2,6. To je pač, te imamo samo. No, zdaj, ko gremo pa računati naj od, ko gremo računati naj od 3, kaj bomo rabili? Kaj rabimo za izračun naj od 3? 1 pa 2. Aha. Kaj pa, če bi si mi te vrednosti kar recimo pa zapomnili? V eni tabeli. Pa bi vzeli, aha, tabelo recimo pač naj, pa imamo tukaj zadeve. To se pravi, tukaj imamo zdaj naj od nič. Tukaj zapišemo, koliko je naj od 1. Tukaj zapišemo, koliko je naj od 2. No, zdaj gremo pa računati naj od 3. Kaj bomo zdaj morali pravzaprav narediti? Ja, pogledati, to se pravi, vzeli bomo tole vrednost, pa jih prišteli tole, ali pa pogledali tole. In bomo načel naj od 4, naj od 3.
No, zdaj gremo pa sem le, najmanj 4. Kako ga bomo dober? Vzeli bomo njegovo vrednost, pa jo prišteli te vrednosti, pa to primerno s tem. In več od teh dveh števil bo tole. No. To se pravi, bi tole našo zadevo lahko napisali tako. Kovanci, kovanci pa imamo n, pa recimo imamo ta kovanca. In kaj delamo, ne? In kaj bomo zdaj naredili? Enostavno, to se pravi, bomo recimo vzeli optimalne vrednosti, ne? Pa imamo noter, to se poštartamo z nič, potem naslednja recimo počrednost je ta kovancev od nič, naslednja vrednost je maksimum od ta kovancev nič in pa ta ne, vem. Vse. To je to. Na? No, in kaj zdaj naredimo? Na? Zdaj gremo pa preko preostale tabele. Ne? Pa recimo rečemo for, pa gremo z in range, oziroma ravno tole, ja, ravno, da bo lažje recimo pač delal. To ne, z minus in tako naprej bi bilo. To se pravi, začnemo z nič ena, nič ena, dva, začnemo s tri, gremo do len od tabele kovancev. Ne? In kaj tukaj počnem? Ne? Recimo zračunamo brez, ne? To se pa če kovanca ne vzamemo, moramo kaj narediti? Sam pogled prejšnjega, ne? To se pravi, vzamemo tole tabelo po optimalni vrednosti, pa kar samo eno nazaj. Ne? Zadnjega, ne? No, z je pa kaj? Je pa vrednost tega kovanca, ki ga delamo, to se pravi, pravzaprav je čisto vseeno, če tukaj kar recimo pa še vzamemo tole. Ne? In vrednost, to se pravi, vzamemo ta delo kovancev, pa štartamo s tri. Zelo ne da so tri. Ne? Z je pa kovanec plus optimalna vrednost minus 2. Za dve nazaj. Ne? No in kaj naredimo? Ne? V tole našo optimalno vrednost dodamo append kaj? Max od brez in pa z. Ok, in potem, ko se ta zadeva steče, damo samo return, to se pravi optimalna vrednost od minus 1. Zadnji element, pri tem, ko smo ga naročili. Eto. No in, kakšna je časovna zahtevnost tega nalega algoritma? Uvodna. To se pravi, z od 2 na n smo dejansko prišli na od n. S čim smo plačali to zadevo? Prosim? Z dodatnim prostorom. Kakšna je pa prostorska zahtevnost tega algoritma? Od n, ne? Ker pač je ravno tole tabela optimalnih vrednosti. Ne? Prostorska zahtevnost je od n. In to nam pa ni všeč. Nimamo prostora. Prosim? Ja, ok. Dejansko je, da pravzaprav tele tabele sploh ne rabimo. Ne? Ker kaj vedno rabimo, ko računamo element? Zadnja dva. Ne?
To se pravi, ko začnemo s dvema, iz teh dveh lahko začnemo tega. In potem, če imam te dva, lahko začnemo tega. Če imam te dva, lahko začnemo tega. Če imam te dva, lahko začnemo tega. To se pravi, dejansko potrebujemo samo zadnja dva elementa. In smo s tem tudi poslovsko zahtevnost zelo odnospravo na od ena. No, običajno nam seveda ne bo tega recimo pač narediti. In imamo samo recimo pač prejšnji, spremljen s spremljivkami in tako naprej. No, čistko, samo za vašo miselno zadevo, zadevo bi lahko naredili tudi malo drugače. Pa bi rekel, aha, največja vsota i, ne bo tista, ki jo lahko naredimo za kovanci od i, tega pa do zadnjega. Zdaj smo gledali prvih i kovancev, zdaj pa gledamo kovance od i tega do konca. Pa narejte, premisle gre na, premisle gre na isti recimo pač način kot tukaj, ampak na ta recimo način se boste mečko natrenirali, kako nastal to Belmanovo enačbo, kako zadevo potem rekurzivno napisati, pa kako jo potem tudi rešiti nazaj v obratni vrstni, recimo pač red. No, pa še eno stvar, mogoče bo se to na vajah delal, samo ta, recimo pač izjel, je pa zdaj v tale. To se pravi, imamo kovance, zdaj so pa razporejeni v trikotniku. In v vsaki vrsti lahko poberemo samo enega. In na srednji vrsti moramo pa potem pobrati bodi si levega, ali pa desen bo tega, ki je pobrati. Ok? Torej, mislim, recimo, koreno vedno vzamemo, nimamo kaj. Tukaj imamo pa zdaj izbiro, ali vzamemo petko ali pa osemko. Eno teh dve. Recimo, da smo vzeli osemko. In zdaj imamo pa spet izbiro, vzamemo šestko ali pa petko. Recimo, da smo vzeli šestko. Imamo izbiro sedemko ali pa desetko. Vzeli smo desetko. Vzamemo šestko ali pa štirko. Vzeli smo šestko. Vzamemo petko ali pa trojko. Vzeli smo petko. Vzeli dvojko ali pa šestko. Vzamemo šestko. Tukaj imamo možnost, da vzamemo šestko ali pa desetko, vzeli smo desetko. Konec. In se štemo in dobimo 61. A je to zdaj maksimum? A lahko da recimo pa dobimo več? Recimo, če gremo tukaj, recimo 10, pa 8, 18, pa 5, 23, pa 12. 23 pa 12 je 35, 45, 55. Če gremo skozi tukaj, bomo dovolj 55 krimar. Če bi recimo pa šli v tej recimo pa smeri, bi dobil, to se pravi, 15, 19, 31, 41, 46. Ne. Če bi šli tukaj, pa bomo dal tukaj malo cik-caka, mogoče bi dovolj recimo pa. Kako bi zdaj tole rešil? To prva recimo pač ideja bo, da vedno vzamemo večjega od leva in desno vzetega. A to v redu? Zlahka dobimo kontraprimer. No, če pa tako zlahka to pogovorim, ok, ne, čisto konkretno drevo. To se pravi, pa je tukaj vseeno, v korijenu. Ja? 5 pa 7, v redu. Kaj? V redu, znamo recimo pač 500, pa tukaj recimo pač znamo zaradi mene nič,
pa tukaj damo nič, pa tukaj damo nič. Ali pa če jo smotijo, pa lahko recimo damo ena pa dva pa tri. In to je kontraprimer. Ker tukaj bi dobil x plus 7 plus 3 po tej naši recimo pač logiki. Medtem, ko optimalna vsota je pa seveda ta. Svoj tole ne bo šlo. Imate kakšno drugo idejo? Ok, tukaj kontraprimer. Samo ustrezno recimo pač funkcijo, ne? Pa potem imamo rekurzijo, pa potem pa časovno recimo pa zahtevnost. Ok, še enkrat, izziv v forumu, a bo kdo to recimo pač naredil. Imam sicer občutek, kaj se bo zgodilo, ampak ok. Dejansko gre, to je spet recimo pač prijedo procesnega prekrivanja, prekrivanja problemov. No, mi si pa zdaj rajš oglejmo še en drug recimo primer in sicer zgorej, če boste gledali posojence, imate cel kup zgodbic, to se pravi 7 zgodbic, mi bomo pa zdaj samo sformulirali tale primer. To se pravi, zadeva tovrstni problemi so znani pod imenom 01 na hrbtni. No in zakaj pravzaprav gre? Imamo majhen nahrbtnik z volumnom V, pa velik predmet. Za vsak predmet poznamo njegovo velikost v vodi in pa njegovo ceno oziroma vrednost tega predmeta v vodi. In kaj pravzaprav iščemo? Iščemo vektor x, ki je dolg to, ki je potrebno predmetov in ima vrednost mi ena ali pa nič. Ena pomeni, da predmet vzamemo, nič pomeni, da predmeta ne vzamemo. Seveda mora biti pa ta, to se pravi, dopustne rešitve x so take, pri čemer, če seštejemo velikosti tistih predmetov, ki jih damo v nahrbtnik, s tem ne presežemo dane velikosti nahrbtnika. To se pravi, tole je ustrezna formula za dopustnost rešitve. In med dopustnimi rešitvami pa iščemo tisto, ki maksimizira vrednost tega nahrbtnika. To se pravi, seštejemo vrednosti cene tistih recimo predmeta. To se pravi, dejansko, če po domače rečemo, imamo nek recimo nahrbtnik in iščemo tak način, kako ga lahko napolnimo. In ustrezna polnitev je seveda taka, s katero ne bomo presegali volumna tega nahrbtnika in iščemo tako polnitev, ki nam da, kar se da, vreden nahrbtnik. No, zakaj temu rečemo 0,1 nahrbtnik? Zaradi tega, ker za vsak predmet velja to, da ga lahko vzamemo ali pa ne. Ne moramo vzeti njegovega dela. To se pravi, tele x-i bodo bodi si nič, bodi si ena. No, obstaja pa še tako imenovan preprosti problem nahrbtnika, ki ima praktično enako kombinacijo, samo to recimo razliko, da predmete lahko režemo. To se pravi, tale x, to se pravi, pri 0,1 nahrbtniku velja, da x element množice 0,1, medtem, ko pri preprostem nahrbtniku pa velja to. Kje imamo večji prostor potencijalnih rešitev? Kje jih je več? Pri tem oproti drugo, to zgodi, tukaj je možnost dejansko neskončno veliko.
Medtem ko tukaj, imamo pa koliko možno se. Je spet dva na ne. Dva na vseh, med njimi so določene dopustne in med dopustnimi še oba okmar. No, medtem ko imamo tukaj neskončno recimo pač možnost. In spet imamo neskončno mnogo dopustnih. No, ampak izkaže se, ne, to se pravi, čisto isto, ne, ista omejitev, kar se dopustnosti tiče, in ista forma tega. Ne, to se pravi, rekli smo, da če vzamemo tretjino predmeta, se s tem vrednost nahrbtnika poveča za eno tretjino vrednosti tega predmeta. Ne. Pravi to, sem pač ena. No, in tukaj, kaj bi pa tukaj, recimo, še? Kako bi pa? Prosim? Aha. Dobre, ja, ste že videli. A ste že imeli tega? Aha, ok. No, v redu, to se pravi, če ste že imeli, vas postavljam, recimo, pa spomnim, ne? To se pravi, prva ideja, ko pride, ponad na pamet je, vzamemo, kar se da, vredne predmete. Ne? To se pravi, vzamemo največ vredni predmet, pa ga damo noter. Vzamemo naslednji predmet, če, mislim, ki je največ vredni, pa ga damo noter. Vzamemo naslednji predmet, če ta, recimo, pač ne gre. Cel, recimo, pač noter, enostavno vzamemo toliko tistega, recimo, pač predmeta, kot ga gre, recimo, pač noter. Ampak izkaže se, da ta strategija ne zdrži. Lahko najdemo kontra primer. Ne? To se pravi, enostavno je mrt, kar se da vredne predmete, ta strategija ni dobra. Druga recimo pač možnost je, da vzamemo, kar se da mehne predmete. Ne? To se pravi, pod prvem, zakaj? Ja, logika je v tem, ne? To se pravi, da hočemo čim več predmetov dati, ne? Ker če bomo čim več dati, bomo seveda s tem imeli več števila za sešteti, pa bomo lahko s tem potencijalno dobili. No, ampak spet se recimo izkaže, da to ni v redu. No, prava recimo pa strategija je, kot je že povedal, je dejansko, da pogledamo gostoto vrednosti. To se pravi, dejansko vzamemo razmerje med ceno z volumnom. To se pravi, koliko je gosta vrednost posameznega predmeta. Ne? To se pravi, če imate zelo velik predmet ne? Z zelo, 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 zelo veliko vrednostjo, ne? Se verjetno bolj recimo pa splača ga vzeti del tega predmeta, ne? Kot pa, da bi recimo pač vzeti od nekega majhnega predmeta, ki pa ima tudi relativno mehno, recimo pa šoli. No, v glavnem stvar je v tem, torej, to je ta prava ta zadeva in potem algoritem je zelo enostavno. Ne? Enostavno predmete razporedimo glede na te vrednosti, potem pa vzamemo tistega, ki ima največjo to vrednost, ga damo noter. Vzamemo naslednjega, ga damo noter. Vzamemo naslednjega, ga damo noter. Vzamemo naslednjega, ne gre več cel noter, ker bi s tem presegel volumen, ga vzamemo tak delež, kot če gre noter, ostale predmetov pa ne vzamemo. Ne? No, ampak, to je tema, ne? To je vam nekdo pove, ampak je to res? Zakaj je to res? Da s tem bomo dovolj optimalno vrednost. Ne? No, in tukaj, ne, če bi zdaj hotel utemeljiti to besedico prava strategija, ne, je to treba dokazati. Ne. No, tukaj je pa obvezen del vaše naloge, ne, je vzajemte v knjižnici, si sposodite, ali pa tam preverite knjigo od Kozaka, podatkovne strukture in algoritmi, in na strani 220 imate dejansko dokaz, ne, da je tale recimo strategija nam res da optimalno vrednost. Okay. In ta dokaz seveda morate znati.
No, zdaj se pa vrnimo nazaj k temu našemu 0,1 na hrbtniku. In prva razlika zadeva, ki jo pokažemo, je, da dejansko da nas požrešna metoda ne pripelje nujno do rešitve. Ne? Stvar je zdaj v tem, seveda moramo zadevo vzeti, malo moramo spremeniti strategijo polnitve. Ne? Kaj ni se, kako bo? Zapravo, še enkrat, mislim, še zmeraj predmete razporedimo glede na razmerje cen pa volumno. No, kako pa potem polnimo? Še enkrat, če se spomnimo. Preprost nahrbtnik, kako polnimo? Dajemo predmete noter, dokler gredo, potem vzamemo tist del prvega predmeta, ki ne gre cel noter, da s tem zapolnimo, ostali pa ne vzamemo. Ne? No, kaj bomo pa delali pri 0,1 nahrbtniku? Kako bomo potem polnili? Ne, še enkrat, ne? Stvar je v tem, to se pravi, radi bi uporabljali isto strategijo. Ne? To se pravi, razporedili smo jih glede na cena z volumnom. Okay, to se pravi, recimo, da smo zdaj preštevilčali, pa je element z indeksom nič, tisti, ki ima največji tole vrednost, potem je element z indeksom ena naslednji, za to vrednost in tako naprej. Ne? In še enkrat, ne? Da smo jih tako številčali. Pri požrešni metodi, pri preprostem problemu nahrbtnika, jemljamo predmete, to se pravi, jemljamo predmete noter, dokler gredo noter vsi, ko naletimo na prvi predmet, ki ne gre noter, vzamemo njegov delež, ostale predmete pa ne damo noter. Ne? Jasno je, da ta recimo strategija ni ustrezna za 0,1 na hrbtnik. Zakaj ne? Ja, zaradi tega ne daj. Ne? Ja, no, mislim, se stvar je tema, če je že ta prvi predmet večji, bi potem, kakšna bila rešitev za preprost nahrbtnik, da potem pa samo nula, ne? Ja. Ne, mislim, problem je pač v tem, ne, če tukaj ta D ni nič ali pa ena, ne? Ker pri preprostem nahrbtniku lahko je, pri 0,1 nahrbtniku pa ne sme bi, ne? No in kako bi to strategijo potem modificirali? Ja, še zmeri bi, če grejo noter, jih noter tlačimo, ne? Prvula je na frontu. Tale pa ne gre noter. Ne? In kaj bomo naredili? Ja, seveda ga ne bomo dali noter, se druge nam ostane. No, ampak zdaj nam je pa v nasprotju s preprostim nahrbtnikom nam je pa še nekaj prostora ostalo. Ne? Zdaj pogledamo naslednjega, ali gre noter? Recimo, da gre, ga damo noter in tako naprej. Ne? To se pravi, zdaj pa gremo tukaj, recimo pa še naprej, pa tiste predmete, ki v preostanek prostora še grejo, damo noter, drugače pa ne. Ne? To se pravi, na ta način modificiramo iz požrešne metode na tale 0,1 nahrbtnik. Ampak ta strategija nas ne pripelje nujno do rešitve. Zakaj ne? Ja, ampak kaj je lahko glede na cena z volumno? Stvar je recimo tema, ne? Pritakljik recimo zadeva, ne? Je najlažje, da se enostavno poiščete proti primer. Ne? Če sam mečkan recimo pač pomislite, ne? Je zadeva sorazmerno recimo pač enostavna. Ne?
Ja, se, potem, ko boste videli, recimo pa še šito, boste videli, da tele številke niso čisto zmišljene, da se jih da zlahka, recimo, pa skonstruirati. Ne? Požrešna metoda, potem tole zadeva razporedi, imamo takle razmerja. Ne? In torej, po tej, recimo pač logiki, ne? Vzamemo tretji, recimo pač predmet, kot ta, ne? Tukaj za to vrednost 105, pa volumen 35. Ostalo nam je koliko je? 25, kar pomeni, da vseh ostalih predmetov ne moramo vzeti. Ne? In dobimo nahrbtnik za vrednost 105. No. Z aviona se pa že vidi, da obstaja boljša rešitev. Kjera? Je prva dva vzamemo, ne? To se pravi, prve dva, gre se lepo oba noter, njuna skupna vrednost je 114, to se pravi več kot prej. A je to optimalna rešitev? Ne vem, mislim. Ni nujno, ampak ni važno, ne? Stvar je v tem, tista recimo rešitev, ki smo jo dobili po požrešni strategiji, je manj vredna, to se pravi, tale ni optimalna. Ne? In imamo kontraprimer. Ne? No, okay. Ne? Imamo recimo to. Torej, s požrešno metodo ne bo šlo. Treba se pospomen nekaj drugih. Kaj se bom pogledal danes?